Lepo zdrav. V naslednjih minutah bi vas rad popeljal na področje higiene živil. Sicer zadnje čase o higieni veliko poslušamo, higiena živil je pa ena od podkategorij širše higiene, ki izoblikuje navodila, ukrepe, zahteve, kako ravnamo s hrano, da bo ta na koncu varna. Zakaj to izpostavljam? Zato, ker po podatkih sodeč večji del okužb s hrano oziroma je večji del okužb s hrano posledica ravnanja v domači kuhinji. Zdaj, ko prehajate v študentsko obdobje, jaz računam na to, da se boste kakšen obrok pripravili tudi sami, tako da bi vas zdaj skozi te ukrepe popeljal skozi eno tako, ali pa na podlagi ne take zgodbe, od vašega nakupa pa osnovnih živil do zaužitja gotove jedi. Skozi to bi pa izpostavil tiste ključne ukrepe, ki se jih je pametno držati, da na koncu vi ali pa tisti, ki bojo uživali hrano, ki ste jo pripravili vi, ne bodo v dnevu dveh ali pa treh pristali potem na infekcijski klinik. Kot veste, je ta moment precejšnja gneča na infekcijski kliniki zaradi drugih zadev, tako da je pametno hrano pripravljati na način, da se zaradi tega ne pristanete tam. Če si predstavljate, če kupujete hrano, tukaj se v bistvu začne že vaša odgovornost oziroma odgovornost vsakega potrošnika, da skrbi za to, da bo na koncu hrana varna. In sicer, kakšna živila kupujete, da ste pozorni na roke uporabnosti, tisti, ki imate kakšne alergije, ste zelo pozorni tudi na sestavine in seveda vse ostale zadeve, ki so pomembni pri tem, ko hrano nakupujete. Potem, kako hrano prinesete iz trgovine do doma. Slovence nas rešuje to, da imamo zelo gosto mrežo trgovin in če smo dosledni, pa gremo iz trgovine takoj domov, zato ne porabimo običajno več kot 20 minut, največ pol ure. In v teh primerih tudi za tista živila, ki imajo predpisan temperaturni režim, kakšnih hujših posledic ne bo. Kolikor si pa vzamete nekoliko več časa, je pa pametno to vrstna živila. Pa govorimo o tistih, ki imajo hladni režim ali pa, če kupite na toploteki že topo obrok, že gotov, ki imajo predpisano vročo verigo, da to nekako prinesete domov na takšnih temperaturah, ki še zagotavljajo varnost živil. Seveda, tukaj si lahko pomagate z različnimi pripomočki, lahko imate svoje, tako imenovane izolirne vrečke, lahko jih kupite tudi v trgovini. Seveda, mogoče sam izpostavim, da golaža pa zmrznenih rib ne transportirate v isti izolirni vrečki, ampak vsakega v svoji. Potem, ko pridete domov, običajno to zložimo v različne prostore, hladilnik je načeloma v srednji kuhinski aparat v kuhinji. Je pa tukaj ena težava, da večina potrošnikov nima noter nobenega termometra. Oziroma tudi, če nimate zelo, ko bi rekel, če nimate hladilnika višjega cenovnega razreda, tudi nimate displeja in redko kdo ve ali pa lahko samo ugiba, kakšna je temperatura v njegovem domačem hladilniku. Zdaj, zakaj je temperatura v domačem hladilniku pomembna? Verjetno ste kdaj opazili na deklaracijah, da je predpisana, oziroma proizvajalec navede temperaturo, pri katerih je treba živila shranjevati. In seveda, če vi ne veste, kakšna je temperatura, potem vprašanje, če res shranjujete pri teh temperaturah in kolikrat tega ne počnete, potem tudi rok uporabnosti oziroma datum minimalne trajnosti ne velja več oziroma se nekoliko skrajša v primerjavi s tistim, ki je naveden. Druga zadeva, ki jo opažamo v teh naših raziskavah, je, da marsikdo ne ve, kako nastaviti ustrezno temperaturo. Starejši hladilniki, pa tudi nekateri novejši, imajo nek gumb s številkami od 0 do 8 in velika večina, tako mladih kot starejših, je prepričana, da so to stopinje Celzija, ki jih nastavimo za hlajenje hladilnika, pa ni res. To so v bistvu stopne hlajenja. Torej, če date na drugo stopno hlajenja, pomeni, da hladilnik zelo slabo hladi. To ne pomeni, da ste dali na dve stopinji in obratno, kolikor date na 8, boste zelo pojačali hlajenje in bojo temperature praktično okrog ničle ali pa celo pod njo, ne pa 8 stopinj. Tako da to si velja zapomniti, ukolikor nimate nekega elektronskega hladilnika, ki ga upravljate z lastnim telefonom, ampak kolikor jaz zadevo poznam, to ni še prav razširjena zadeva. Potem se začne pa priprava hrane. Zdaj, o higieni rok, umivanju rok se zadnje čase ogromno govori, tako da tisti, ki se pa zdaj ne bo naučil rok umivati, potem pa mislim, da mu res ni več pomoči.
Nujno ni, da bi pri tem ali pa pred pripravo hrane roke tudi razkužvali, tako da z doslednim umivanjem s toplo vodo, z milom pa z ustreznim sušenjem ste roke pripravili za delo. Pomembna je vaša osebna urejenost. Seveda tukaj se ne pričakuje, da boste zdaj opremljeni kot profesionalni kuhar, ampak tiste osnovne zadeve, poleg umivanja rok, snemanja nakita, zaščite last, pa kakšen predpasnik, da ste gor, pa ste tisti higienski minimum za delo v domači kuhinji dosegali. Potem pa hrano pripravljate, seveda tudi tukaj je pomembna temperatura, na kakšni temperaturi toplotno obdelate, kako očistite živila, da odstranite dele, ki niso primerni in seveda, da ste pozorni na roke uporabe oziroma na datume minimalne trajnosti. Tukaj je včasih malo težava, da ne razumemo razlike. Na nekaterih živilih piše porabiti do, na drugih pa piše uporabno najmanj do. Sedaj je potem dilema, zdaj, a je živilo po roku uporabnosti oziroma po preteku datuma minimalne trajnosti še primerno za uživanje. Pomembno je razumeti, da roki uporabe, kjer imate navedeno porabiti do, so določeni na osnovi varnosti živila in v teh primerih ne uživamo živil po preteku roka uporabnosti, pa še to velja pod pogojem, da ste ga hranili na tistih pogojih, ki jih je predvidel proizvajalec. Živila, ki imajo pa naveden rok kot uporabno najmanj do, to vidimo pa na takih manj rizičnih živilih, ni pa nič narobe, tudi če po tem roku uporabe oziroma po tem datumu, ki je naveden živilo, zaužijete, bo samo slabše kakovosti. Bolj kot se boste od tega datuma oddalili, manj bo okusa, slabša bo konzistenca in tako naprej, ni pa to datum, ki bi bil osnovan na osnovi varnosti. Potem živila pripravite in včasih kaj ustane. Zdaj veste, da smo tudi v dobi, kjer želimo zmanjšati zavržke hrane in sedaj nič narobe, če kaj pustite za kasnej, samo na kakšen način boste to shranili. Ker določeni mikroorganizmi so sposobni preživeti toplotno obdelavo in v teh primerih je zelo pomembno, da potem hrano shranite v hladilniku, ne pa na kuhinskem pultu. Zelo smo nagnjeni k temu, da radi uporabljamo zamrznjena živila, še bolj nam je pa ljuba praksa, ki pa ni najbolj primerna, da živila odtaljujemo na kuhinskih pultih, ker v teh primerih zelo dobro zagotavljamo ustrezne pogoje. Torej, živila ohlajujemo, oziroma, pardon, odtaljujemo v hladilniku in ne na kuhinskem pultu. To je primer dobre gospodinske prakse. Med samo pripravo hrane in pa tudi med shranjevanjem je pomembno, da surova živila, predvsem surovo meso, ločite od vseh ostalih, da ne uporabljate istih kuhinskih desk, pa da vmes zelo dobro očiste ves pribor, opremo, ki ste jo za to uporabili. Vsi ti ukrepi, oziroma vse te prakse, ki sem jih zdaj naštel, so namenjene temu, da preprečite mikrobiološke dejavnike tveganja. Zdaj mogoče, če izpostavim Nelo, Salmonelo, Moli, E. coli, Rok, Stafilokok, to so taka bolj poljudna imena, za znanstvena pa lahko poiščete tudi razlage, ki je drugje. Niso pa mikroorganizmi edina težava pri pripravi hrane oziroma pri zagotavljanju varne hrane. Tukaj imamo še fizikalne dejavnike tveganja. To je pa tisto, kar se v živilu znajde nenamenoma oziroma ne želimo, da je tam, lahko pa povzroči poškodbo, ali se zlomite zob, ali pa zadeva potuje naprej v vaš prebavni trakt, pa povzroči še kakšno hujšo težavo. To so pa delci vaše opreme. Tako da, toliko jaz poznam domače kuhinje, nekateri zelo dolg hranijo opremo in jo ne želijo završiti, v takih primerih se pa kakšni deli lahko že odlomijo in potem končajo v vaši hrani. Tretji sklop dejavnikov tveganja so pa kemijski dejavniki tveganja, sem uvrščamo pa predvsem čistila, tako da prekomerno ali pa pretiravanje s čistili ni smiselno, ker s tem povzročate druge težave, kar pa ne pomeni, da čiščenje ni potrebno, ker je to en od elementov dobre gospodinske prakse. Seveda se dostikrat pojavi vprašanje, kljub vsem ukrepom, ki jih imamo na voljo, vsem navodilom, priporočilom, ki jih izoblikujemo v okviru higiene živil, zakaj še vedno prihaja do okužb in zastrupitev s hrano. Tukaj to lahko razložimo z teorijo švicarskega sira. Vsi ukrepi, ki jih navajamo ali pa priporočamo, niso 100-odstotni. Zato je pa v tem procesu priprave hrane več varovalk, ker tudi če pri kakšni zadevi nismo dovolj dosledni, pri kakšnem ukrepu nismo dovolj natančni, potem ostali ukrepi preprečijo, da bi prišlo do okužbe oziroma do zastrupitve.
Sporednico lahko potegnemo z aktualnim stanjem. Nobeden od ukrepov, ki jih imamo na voljo za obvladovanje oziroma preprečevanje širjenja koronavirusa, ni 100%, če pa dosledno izvajamo vse skupaj, pa lahko zadevo zelo dobro obvladamo. Varna hrana oziroma skrb za varno hrano še ni garancija za zdravo življenje. Varna hrana je del prehrane, prehrana je pa poleg vaše telesne aktivnosti, izogibanja razvadam, alkohol, tobak in ostale zadeve, izogibanje oziroma obvladovanje stresa, eden od elementov zdravega življenjskega sloga. In šele, ko vse to povežemo skupaj v celoto, šele s tem pridemo do kakovostnega življenja in če imamo mi kakovostno življenje, s tem tudi manj obremenjujemo zdravstveni sistem. Hvala lepa. Na zdravstveni fakulteti izobražujemo različne zdravstvene profile, zato ne preseneča, da je eno od področij, s katerim se ukvarjamo tako raziskovalno kot tudi pedagoško področje higiene. Tisto, kar je morda zanimivo, je, da večinoma ljudje ob omembi pojma higiene le tega povežejo oziroma nekako asocirajo z pojmom čistoča, čiščenje, čistost, kar seveda tudi spada v higieno, vendar je higiena še veliko več kot to. Higiena je ena od temeljnih medicinskih ved, ki se ukvarja z vplivi na človekovo zdravje, proučuje različne pozitivne, negativne dejavnike, ki na naše zdravje učinkujejo in išče odgovore, pristope, različne metode, s katerim bi posameznik lahko svoje zdravje ne samo ohranjal, ampak tudi krepil. In tisto, kar je zanimivo, da v trenutni epidemiološki situaciji lahko opazimo, kako so osnovni higienski ukrepi praktično ponovno pridobili na veljavi. Ogromno se v zadnjem času govori o različnih ukrepih, verjetno jih večino poznate. Govorimo o higieni rok, higieni kašlja, o zračenju prostorov, fizični distanci. Tukaj so potem še bolj kompleksni ukrepi, kot je karantena, izolacija in podobno. V teh nekaj naslednjih minutah bi z vami rad na kratko obnovil nekaj osnovnih izhodišč oziroma osnovnih znanj z področja higiene rok. Higiena rok je področje, ki ga dejansko človeštvo pozna že zelo dolgo. Se pravi, zapise o tem, kdaj, zakaj, kako umivati roke, najdemo že v spisih starih ljudstev, kot so Asirci, Babilonci, pa kasneje Egipčani, Rimljani, stari Grki. In lahko v bistvu ugotovimo, da so se ta znanja na nek način prenašala iz ust v usta oziroma bolje rečeno iz generacije v generacijo. In na nek način podoben pristop v resnici uporabljamo še danes. Sej se z področjem higiene, predvsem osebne higiene, najprej srečamo, ko nas o tem poučujejo starši, pa potem seveda kasneje stari starši, vzgojitelji, učitelji in vsi ostali. Je pa res, da v novejšem času, ne, v moderni dobi, nimamo na razpolagi zgolj teh nekih izkustvenih znanj, ki bi jih prenašali na ta način iz generacije v generacijo, ampak imamo tudi ogromno različnih raziskav, ki raziskujejo to področje in ugotavljajo, se pravi, zakaj, kako, s čim, kakšni so učinki, kakšni so dejansko na nek način ukrepi, s katerim bi te učinke, pozitivne učinke umivanja rok lahko še popravljali. Zanimivo je, da kljub temu, da je to zelo, zelo preprost osnoven higienski ukrep, pa ga na žalost nemalokrat posamezniki ne izvajajo dovolj pogosto, dovolj natančno, predvsem pa ne takrat, ko bi bilo to potrebno. Kljub temu, da se v zadnjem obdobju, predvsem vezano na trenutno epidemiološko situacijo in pojav novega koronavirusa, ogromno izpostavlja, da je higiena rok
umivanje, razkuževanje praktično eden od tistih osnovnih ukrepov, osnovna barijera, s katerim preprečimo širjenje in nadaljni prenos tega virusa, pa opažamo še vedno, da dejansko posamezniki so pri tem ukrepu še vedno ne dovolj natančni, kot sem rekel, ali pa vsaj ne izvajajo tega ukrepa vedno, ko bi bilo to treba. Z različnimi raziskavami ugotavljamo, da posamezniki znanje imajo, kot smo pa rekli, ga pa ne izvajajo dovolj natančno. V kratki demonstraciji bomo pokazali, kako v bistvu izgleda ne dovolj natančno umita ali pa ne dovolj natančno razkužena roka. Težava je, da seveda, če razkužilo ali milo ne zaobjame celotne površine rok, potem seveda tisti predeli rok niso ustrezno očiščeni. Če smo prej z dotikanjem na te roke zanesli različne mikroorganizme, jih bomo potem naprej, kljub temu, da mislimo, da smo si roke umili ali razkužili, veselo seveda raznašali na predmete, ki jih, ali pa osebe, s katerim bomo v kontaktu. Torej, za demonstracijo ustreznega oziroma neustreznega umivanja, razkuževanja imam na razpolago en tak zanimiv didaktičen pripomoček, s pomočjo katerega lahko vizualiziramo in vidimo, na katere dele rok, na katere površine rok je razkužilo oziroma milo prišlo, se pravi bilo v stiku, in katere dele smo pri umivanju izpustili. Kot lahko vidimo na sami sliki, se pravi predeli rok, kjer se pod UV lučko roke močno svetijo, predstavljajo tiste predele rok, kjer samo razkužilo ni ali pa samo milo ni prišlo v kontakt. Zakaj je v bistvu pomembno, da smo pri miljenju ali pa razkuževanju natančni? Prav zato, da potem z dotikanjem takih mikroorganizmov ne trosimo na okoli. Če zdaj demonstriramo, kako izgleda natančno umita oziroma natančno razkužena roka, vidimo, da na roki ni več nekih delov, ki bi se svetili, se pravi, vidimo samo kožno barvo, kar pomeni, da je v resnici bilo samo umivanje, samo miljenje učinkovito in efikasno. Namen te kratke predstavitve ni bil učiti vas ponovno o tem, kako, kdaj, zakaj roke umivati. Prepričan sem, da to vrstna znanja seveda imate. Bi vas pa rad ponovno opomnil na ta tako preprost osnoven higienski ukrep, ki pa, kot smo rekli, ga prevečkrat zanemarjamo. Povabim vas, da v naslednjih nekaj dneh ste pri svojem umivanju, razkuževanju nekoliko bolj pozorni na gibe, ki jih običajno pri tem postopku izvajate in opazujete, ali dejansko z miljenjem oziroma drgnenjem razkožila po roki zaobjamete vse predele rok. Raziskave so pokazale, da so najpogosteje spuščeni predeli rok, predvsem konice prstov, medprstni prostori, palca in pa zapestje. Zdaj, vsak zase, če se bo natančno opazoval, bo lahko opazil, pri katerih delih oziroma na katerih delih je potreben večji poudarek. Spodbujam vas, da ste na to pozorni, da prav miselno usmerite svoje umivanje oziroma razkuževanje, da te napake odpravljate in z nekaj vaje boste te rutinske gibe na nek način, se pravi, popravili in od tam dalje bo ukrep umivanja, razkuževanja zagotovo boljši. Jaz verjamem, da nam skupaj lahko uspe. Želim vam en uspešen začetek študija in seveda čiste roke.